Ukrepi vlade se sproščajo, center mesta v Murski Soboti pa se znova polni z ljudmi, ki obiščajo tržnico ali v lepem vremenu posedijo na terasi bližnjega lokala. S kamero smo se odpravili preveriti, kakšen je utrip mesta. Pa prehajajo vsak še keden in najmanj ali dvakrat, evo, zdaj tu novo tržnico. Staro je bolje bilo domača, ali evo, tu zgleda več placog in mesta. Ali je zadovoljivo, tako je vrede. Pa navadno, ko vidimo kakšno bolje zelenjavo, kumarce, pa to, dobro, zdaj še malo menja tega tekovčega. Pa tu so dike, za vrt sadite, flance, evo, to je zdaj to, drugo lej. Čeprav je bilo zaslediti v zadnjih dveh mesecih veliko spodbujanja k samooskrbi, pa so ljudje v Pomurju na to navajeni že odprej. V bistvu doma je ogroček letos isti kot lani, tako nego nikše razlike. To je, količina je isto ostalo. Tržnica na Trgu kulture je meščanom všeč. Na tržnico sem prišla iskrat suje rože za grob, za mamin grob, ki mu nesli na grob. Ja. Pa ja, je všeč, je lepa, je bila tako vidna, kak pa tam, ko je zaprto. Ne, pa tu lahko sediš, pa gledaš rože, je lepa, mi se dopada. Za nekatere obiskovalce je sedaj dostop do blaga na tržnici lažji. Gospa Vida Novak, ki se bori z multiplo sklerozo in je priklenjena na voziček, se na tržnico odpravi redkeje, saj nakupe po navadi opravi mož. Pa moram vam povedati, ker sem invalidna oseba, ne, na skutere in v te dokaj rabim, ovak pa tako trno dosta ne. Nikšo rože sem tudi rabila, pa sem prišla tudi slučajno, pa zdaj pa te suje rože za grob, ja. Mož, ki pije, ja, je bliže, ki pije to tudi, ne, zdaj pa zmes ide tudi v trgovino, ne, kak me je najbolj dostopno, ja. Razmere so zahtevnejše za branjevce, saj so selitvijo mnogi izgubili streho. To zadovoljivo, no, ja. Mene se bolj dopada skoraj, kak samo problem je, da je dež, ne. Ja. Rešujete to? Ja. Bolj težko, ne. Malo se kaj skrijemo v tej kolibe lesene, voči pa polno rake, pa tako, ja. Kakšen je pa obisk? Pa solidno. Včasih je bolj bilo, zdaj pa zadovoljivo, ja. Tudi za gostince se ukrepi počasi sproščajo. Terase lokalov na Trgu kulture so tako ponovno zaživele. Kljub temu pa so gostinci zaskrbljeni. Promet, glede na to, kakšne so še vedno ukrepi, so ljudje še vedno prestrašeni, predvsem starejša populacija. Poleg toga moram povedati, tudi nadzor je vekši, tudi zaradi toga tudi gostinci NSPL so ne odprli gostinskih lokalov. V gostinstvu je tudi problem to, kadra ni in smo, vkolikor smo gostinski, imamo zaposlene, pa smo v gostilnaj bili primorani narediti določene ukrepe, to pomeni, ko smo dali zaposlene na čakanje, še ne pomeni, kar je prišel več nazaj v turizem delat in z gostinci opažamo, poleg vseh teh seveda, ko imamo seveda te zdaj ukrepe, opažamo, ko imamo tudi kadrovske, zelo velike probleme in ni pošteno od države, da nas nadzoruje, pa nas tudi kaznuje, poleg toga nimamo kadra in oni pa pričakujejo, da bi mi morali vse to spoštovati. Konec koncu imamo same sabo probleme, to pomeni, da ne dobimo kadra. Ko pa smo ga imeli, pa so tudi, kako bi pravo, ko so te nadzore notranje delali po lokalih, so tudi kaznovali ta naš personal in seveda to se zdaj vrača. Posledično, ko ti nekoga kaznuješ, več ne nikdar šel v turizem delati, glede na to, kakšno nehvaležno delo je to z gostami, vsi znamo, kakšne gostje smo in se ne spoštuje kadra, ki dela v turizmu ali pa gostinstvu. In bomo, čez čas bomo gostinci imeli strahotne težave, se strinjam, da je preveč lokalov v samem mestu Murska Sobota, eni pač že zaradi kadra dozapirali, eni sploh niso odpirali, bo še zanimivo. Gorazd Bagoroš je kritičen do vladnih ukrepov, ki veljajo.
Te ukrepe niti malo ne spoštujem, zato ker ne spoštujem tudi niti vlade, kot take same bi se dalo drugače to rešiti. Ne? Same ljudje imajo neko zavest, ki se držijo enih določenih predpisov in se ne družijo tak po kak so se. Ne vem, zakaj bi potem še dodatno nas nadzorovali in kaznovali. Mene predvsem moti, da nas še kaznujejo. Ne? Glede na situacijo, kot je, pa 2 meseca imeti zapreti lokal, pa še da te nešče kaznuje, hvala lepa Ljubljana. Kaj pa gosti? Upoštevajo ukrepe, ki veljajo? Ljudje se tega držijo, so pridne, seveda so prestrašeni, ampak ko so zunaj na luftu, ko imamo mi, hvala Bogu, teraso, je potem to lažje speljati. Bolj se pa bojim, ko je slabo vreme, ne, ko ne morejo zunaj na terasi sedeti. Ne. Ob slabem vremenu se gostinci znajdejo tako, da skrajšajo delovni čas, a ta rešitev je spet ena tistih, ki zarežejo v denarnico.